kaj tako deluje vse skupaj? Glejte, na naš zavestni um delujejo zakoni Newtonove fizike. Newtonovi zakoni. Gravitacija, razdalja, prostor. Vse te stvari delujejo v okviru Newtonovih zakonov. In do pred približno 100 leti smo ljudje mislili in verjeli, da je to razlaga sveta. Da je to razlaga sveta in da tako svet deluje. Planeti krožijo okrog Sonca zaradi teh zakonov. Jabolko je padlo Newtonu na glavo zaradi gravitacije. In tako naprej. Je res? In to je bilo naše dojemanje sveta in smo bili zadovoljni, ker smo imeli gotovost. Ker smo imeli gotovost. Bili smo zadovoljni, ker smo imeli gotovost. To deluje. Tako je. Na podzavestni um delujejo zakoni kvantne fizike, ki so popolnoma drugačni. Kasneje vam bom povedal zgodbo. Razvoja malo kvantne fizike, pa boste razumeli potem povezavo med vsem skupaj. Bistvo kvantne fizike je Heisenbergovo načelo nedoločnosti. Heisenberg's uncertainty principle. Kaj pravi ta princip? Ta princip pravi, da v vesolju in na svetu ne obstaja gotovost. Ni gotovosti. To ne obstaja. So samo verjetnosti. So samo verjetnosti. Zato, če se mi naredimo akcijski plan, neka zaporedja, kaj bomo naredili in tako naprej, edina stalnica in edina skoraj popolna gotovost je, da ta plan ne bo deloval. Bomo kasneje to povezali še malo nazaj pa naprej s temi stvarmi, bo boste razumeli zgodbo. Če se mi postavimo akcijske plane, je skoraj da 100% verjetnost, nikoli ne more biti 100%, ampak skoraj da 100% verjetnost, da ta plan ne bo deloval. In ne bo to porušilo celoten naš sistem delovanja, zato ker bomo zgubili motivacijo in tako naprej. Torej prva zadeva, prva stvar, ki nam ruši akcijske plane in vse te stvari in zavestno delovanje, je to, da gotovost v tem svetu ne obstaja. Zaradi zakonov kvantne fizike, ki bom kasneje opisal. Druga stvar so pa črni labodi. Črni labodi. Črni labodi. Črni labod je ena stvar, to niso ta pravi črni labodi, ampak imamo dejan, to je prispodoba, ki je nastala v srednjeveški Angliji, ker so mislili, da črni labodi ne obstajajo. In zakaj so tako mislili? Ja, zato, ker so do takrat poznali samo bele. Okay? In je bilo tako neverjetno, da bi lahko na svetu obstajali črni labodi, da nobeden jih ni niti iskal. Ker so vsi mislili, labodi obstajajo samo beli. In potem kaj se je zgodilo za vraga? V Avstraliji so našli črne labode. In se je podrl celoten koncept dojemanja, da obstajajo pač samo beli labodi. So obstajali tudi črni, ampak nihče jih ni do takrat iskal. Torej, črni labodi so stvari, ki so popolnoma nepričakovane. Črni labodi so stvari v življenju, ki so popolnoma nepričakovane, ki jih ne moramo predvideti. Zdaj pa ne vam nekaj postavljeno vprašanje. Dvignite roko, če se vam je kdaj v življenju zgodila kakšna nepredvidena stvar. Dvignite roko še enkrat, če se vam je že zgodilo dosti takšnih stvari. Torej, v našem vesolju, na naši zemlji, obstaja ogromno črnih labodov. Naprimer, v Ameriki, ko so jim podrli, ko je Al-Qaeda podrla tiste Twin Towers, a je bilo to pričakovano? Popolnoma nepričakovano. Nihče do takrat sploh ni pomislil, da lahko Amerika doživi napad na lastni zemlji. V lastni državi. Nihče ni tega niti pomislil. Tega nobena njihova agencija ni nikoli sploh predvidevala. To je bil črn labod. Razumete? Finančna kriza, a jo je kdo pričakoval? Skoraj da nihče. Popoln črni labod. Vse nas je presenetila. Koliko je še takšnih črnih labodov? In zaradi tega, ker jih je dosti in se pojavljajo stalno v naših življenjih, dejansko zaradi tega tudi spet vsi naši akcijski plani se podrejo. Zato, ker je tukaj toliko negotovosti, toliko nekih čudnih verjetnosti, toliko čudnih črnih labodov, da preprosto mi ne moremo predvideti, kaj se bo zgodilo.